Dar. Ja še nisem pripravljen, da bi govoril. Se Jan je rekel, da bo vzel čokobodan. Ja, bo ga naredil vod. Zdaj se pelimo proti Mariboru. Ura je pol šestih. Zdaj, če se ostajemo skoraj. Ampak smo pa že skoraj na Žužemberg. Kaka situacija? Nič dan je. Bude nisem še nič kaj dost bolj. Gremo na krofe. Prvi cilj uspešen. Uspešno najdem. Ne bo je kje za kurta se mi dajemo. Ne bi znal. Lenart. Smo sredno sadega. Dejan Sukič, po izobrazbi sem nekaj tipično za kmeta zlatarski mojster. V bistvu, zdaj tako ugotovili smo, da je kmet težko biti tam danes. A ni pa ni tak grdo spet, ne? Imaš kombajn? Kojne. Imaš mačke? Dobro hrano. Kaj smo zdaj jeli, da bi vi znali? Zdaj se pelimo proti Mariboru. Točno tako. Zdaj gremo na drugo kmetijo, posneče drugo kmetijo. Mogoče tam kaj za jaz dobimo? Težko bo. Tamo morda sem konoplji čaj dobili. A ja, tam tudi konoplji gojijo. Tukaj smo gledali. Tukaj smo v bistvu s konopljim dan. Da, jeli smo zakosilo neke... Kaj smo jeli? Iz konoplje neke. Konopljene njoke. Njoke. Ja, to prav spolno. Bogdan Maksem, star 37 let, v bistvu po izobrazbi inžener lesarstva. Nič, čujte, ne? Čujte, lejte, toti Maribor tam doli. Tam je. Zdaj nas zaključujemo en tak zanimiv snemalni dan. Zdaj smo bili v sončnem raju. Ljudje nas čudno gledajo. Skoraj isto kot Črnomelo, tako v bistvu nič se ni spremenilo. Čakamo, da vsi te avti projde, da nas boste čuli morda. Da, drugač, mi smo v Radguni. Tam smo bili pri... Zdaj si me podobu. Bomo prijimek tudi spod vstavili. Ma, dela prstane. Na Soso. Bistvo je kmet, ki dela prstane, ukvarja se z kasaštvom in naredili so kombajn za žetje ganče. Industrijske konoplje. Ne. Na sončnem raju so vam pokazali, kako bojo uredili okolico. Zasadili so 9500 rastlin. Imajo tudi med in sušijo zelišče. Dobili so tudi vsak eno vrečko po industrijsko konopljenega čaja. Imajo tak princip, da bojo, da ko bo to vse začelo cvetiti pa raz, da boš plačal en pavšal, da si boš lahko prišel sam nabrat vse, kaj rabiš. Lahko boš probal delati milo, sam moko mlet. Jure, preveč konoplje pojo danes, pa ga malo jebe. Ni drugače, to ni od vnega, ko smo včeraj vek borzali. To ni povezano. Morda, ampak najbrž ne. Morda, ampak najbrž ne. Nič, pičem idva proti Beli krajini. Najprej pa na Hudburger. Tudi to je opcija. Ajde.